odgovorila in potem prek kabineta je pa neko ministrstvo odgovorilo, pa ni odgovorilo in tako naprej. Ampak vse te odgovore jaz imam, mislim, prvi v Sloveniji, ki imam dva odgovora, od ministrstva pa sta oba slaba, ker nista celovita. Kaj je tam zraven še ena muza, odgovarjala so namreč samo tej butarci, ki pa ima v rokah bulo, bula je pa babilonski simbol enoumja. Mislim, ki smeš samo to, kar jaz zaukažem. Torej, če lahko postavite vprašanje, vprašanje je zagovarjam. Pač to, ali so res novinari krivi, ali je nekaj više, da je to problem naših lož. Nekdo želi odgovoriti na to problematiko? Ste bili tako jasni in nazorni, da verjetno je bilo vprašanje premalo zaciljeno, ali pa ste že sami ponudili smer za razmišljanje v iskanju pravega odgovora. No, mislim, da se naš čas počasi izteka. Sogovornike bom prosila za končno, ne rečem razmišljanje, ampak vendarle eno sklepno misel. Če sama sintetiziram vsebino nocojšnjega večera, bi vendarle rekla, da smo poskušali iz črke L, ki jo je tako lepo ponazoril dr. Turk kot prikaz finala slovenske tranzicije, da smo skušali propulzivno, propozitivno, s pogledom naprej, sestaviti vsaj črko S, eno pot Slovenije, ki vendarle pelje navzgor, navzgor do neke črke T. In seveda etape te poti so različne. Naši sogovorniki so jih ponudili kar precej od spoštovanja, od legitimnih interesov, ki potem rojevajo možnost ene določene enotnosti, od zgodovine do kulture, do svobode govora, sploh principa pravilnosti in upravičenosti permanentne kritike, vse, kar naj se tudi zrcali v medijih. Jaz mislim, da je ta večer tudi majhen prispevek na tej poti črke S do črke T. Kaj mislite ostali? Zagotovo je. Težava je edino v tem, če ostajajo takšne debate v bolj ali manj v krogu prepričanih, prepričevanje v krogu prepričanih. Absolutno pa mislim, da je to potrebno, da je najbolj potrebno ravno to, da se premišljuje, da se javno premišljuje o stanju naše države, o stanju naše kulture, da se o tem kritično premišljuje, da se odkriva predvsem korenine stanja, v katerem smo, pa ne iz zgodovinskega interesa, ampak zaradi tega, da pravzaprav vidimo ujetniki, česa smo. Ker mislim, da je mentalni krč, ki vlada na slovenskem, v velikem delu kulture in ki sploh ni prepoznan kot mentalni krč, ampak kot edino normalno stanje, lahko popusti edino ob pravzaprav povedanju tega, da živimo v državi, ki je neposredni delič pravzaprav neke druge države, v kateri je bila pravzaprav so bila osnovna pietetna dejanja, to se pravi osnovna človeška dejanja, kriminalizirana in da so te stvari pravzaprav še danes tako ali drugače smešane ali izločene iz javnosti. Tu mislim, da je izhod v družbo spoštovanja, o kateri je profesor Cerar na začetku govoril, in tudi pot k razmišljanju o prihodnosti. Jaz bi za konec rad kaj optimističnega povedal. No, jaz vseeno mislim, da ima Slovenija pred seboj ogromne potencijale, oziroma ne Slovenija kar tako, ampak da je v Sloveniji ogromno nadarjenih ljudi za vse mogoče, umetnikov, ustvarjalcev, podjetnikov, gospodarstvenikov, znanstvenikov. In
na nek način za vse te ljudi vendarle je svoboda izziv. Ne? Zato, da bi svoje talente lahko izživeli, se morajo upati to svobodo izkoristiti, to svobodo živeti, v to svobodo stopiti iz neke kletke ali pa iz nekih meja, ki so dosti krat tudi virtualne, si mora vsak posameznik upati stopiti ven. Ne moremo dati država vsega na platno, oziroma morajo ti posamezniki ali pa moramo mi vsi skupaj stvari premikati. In če ugotavljamo, da celega kupa potencijalov slovenskih ne izkoriščamo, to pomeni, da imamo ogromno rezerve in da bi se dalo dosti bolje celo zadevo pele. No, jaz sem na žalost kar pesimistična. Bodo bolj plaska. Bodo bolj plaska. Pa sem pa verjetno demagoško pesimistična. No, skratka, jaz mislim, da je v Sloveniji svoboda in tudi demokracija pred velikim izzivom, predvsem zaradi vpetosti tudi Evropsko unijo, ki se sooča s hudo krizo. Ne vemo, kaj se bo zgodilo z evrom in z drugimi zadevami, ki se še vedno zaostrujejo, na žalost. To je zelo hud izziv za demokracijo in za svobodo, kajti v ekonomski krizi so ljudje nenaklonjeni demokraciji, nenaklonjeni so svobodi in svobodni izbiri, ki tudi zahteva odgovornost, o kateri je dr. Tur govoril, da pač jim država ne more ponuditi vse, da ne more poskrbeti vseh vidikih za njihovo socialno varnost in dobrobit, torej se raje odvračajo od demokracije in so naklonjeni bolj nekim totalitarnim režimom oziroma bolj autokratskim. Druga velika nevarnost oziroma izziv, pred katerim je Evropa in celoten zahodni razvit svet, je pa staranje prebivalstva. To se tudi vidi ob razpravah ob aktualni reformi pokojninski in mislim, da bi o tem zelo veliko morali govoriti. Staranje je velik problem, mislim, da zelo lahko ogrozi demokracijo, čeprav vas je tukaj zelo veliko starejših občanov in mi to ne zamerite, ampak mislim, da je treba razpravljati o vprašanju, da pač je v demokraciji en človek, en glas in ko se vi organizirate pač po tem, da zahtevate, kot je gospod omenil, socialno varnost, pokojnine in zastojno zdravstvo, da se potem postavi vprašanje, kaj preostane drugim. Če danes vas je tisti, ki ste upokojenci, okoli 33%, leta 2050 naj bi bilo po Eurostatu nad 65 let stari že 35% prebivalstva. Tako da mislim, da se zelo staramo, kot je dr. Grdina tudi omenil, smo bili mi tudi nekoč mlajši, pa smo zdaj starejši. Mislim, da bom jaz leta 2050, ne vem, koliko bom stara, 78 let, tako da bom tudi v tej kvoti. Tako da mislim, da je to velik izziv za demokracijo, pač ekonomska kriza in staranje prebivalstva, ki gre počasi, vendar nezadržno. Hvala lepa. Jaz bi se pousmeril k eni drugi besedi na S, in sicer je to strah. Gospod Turk je bil član strahovlade. Tako so nas takrat prepričevali. Pa je bilo 571 pokončnih novinarjev, ki se je strahovladi uprlo. Zdaj slišimo, da ne vem, stanovnik je rekel, da je ljudi spet strah. Ja, pred njim. Ja, pred dnevi. To je spet neka novica. Ne? In jaz ne vem, ne, zdaj, a nas je res toliko veliko bolj strah, jaz bi pač res spomnil še na leto 1933, ko je takratni predsednik ZDA Roosevelt rekel, da tisto, kar se je res bat, je samo strah sam, ker ta hromi. Ampak sej vsi vemo, kako je pravzaprav strahom. Tukaj je Niko Grafenauer in tudi je znal povedati v nekih precej drugačnih časih, kako pravzaprav je. Ne dvomim, da tudi časnikarji pa novinarji zdaj lahko povedo, samo znati se mora. Jaz sem postal brez besed. Zato, kar so mi predhodniki pobrali vse teme, bi se jih lahko
tako da hitro mislim in bom samo še to rekel, da je vedno tako, da čaša, ki je do polovice polna, jo lahko doživljamo kot na pol polno ali na pol prazno. Od tega to dosti krat zavisi naš optimizem in pesimizem. Jaz mislim, da smo nekako ljudje, če želimo preživeti, če želimo našim potomcem zapustiti kaj dobrega, obsojeni na optimizem, mi moramo biti tudi optimisti, čeprav seveda se naše težke misli pojavljajo tu in tam. In ko je bila prej starost omenjena, nekod sem pisal o tem pred časom, glede, vsak posameznik oddaja v prostor vibracije z našimi mislimi, z našimi čustvi, z našimi dejanji. Tudi najstarejši član te družbe, tudi nekdo, ki je v neki koži ta hip, ki ga ne vidimo, ki je popolno pozabljen, vibrira. Vibrira z nami Slovenijo, z Evropo, svetom. In če bomo čisto vsakega na ta način jemali resno, kot sogovornika, kot sodržavljana, kot tako potem bomo lahko stvarili skupaj dovolj močno vibracijo na bolje. Če pa se bomo zatekali vsak vase, če bodo oblastniki izgubljali stik za prebivalci, če se jim ne bo zdelo vredno pogovarjati z ljudmi, iti na teren in podobno, potem pa bomo te vibracije pokvarali, jih bi rekel, spremenili v nekaj slabega in bomo pač tisto čašo gledali na težji način. Hvala lepo. Danes je bilo rečeno, mislim, da ste, dr. Galina, vi rekli, da konec koncev štejejo dejanja. Nocoj smo skupaj opravili majhno dejanje, mi pa vam obljubljamo, da bomo s takimi, s temi večeri za najrazličnejšimi izzivi svobode nadaljevali tudi v prihodnje, v prihodnjem letu. Hvala vam, ker ste bili nocoj z nami, hvala vsem štirim, petim diskutantom in nasvidenje prihodnječe.